Dragi strastni ustvarjalci in ustvarjalke, en topel in srčen praznični pozdrav iz mojega srca v vaša srca, naj se pretaka neskončna ljubezen. Torej, želim se vam zahvaliti za to, da ste bili del skupnosti strastnega življenja tudi letos, da ste sokreirali visoke vibracije, da ste premikali meje in da ste optimistično in z vso svojo visoko vibracijo vplivali tudi na to, da bomo v 2022 prestopili v lepi, novi, boljši svet, kajti vidim in čutim, da je ta lučka, ki se je lani v tem času prižgala, bila res mogoče ta lučka svetlobe, da ta svetloba tokrat, ko zaključujemo leto 2021, prežema vso obzorje. In čeprav se bodo dogajale še slabe stvari, ljudje bodo odhajali iz tega planeta, potekalo bo še čiščenje, tudi mi, ki vsak dan preživimo v tem, da razumemo, kako skupnosti delujejo, kako smo vsi povezani in kak potencial, kakšno življenje bi lahko ustvarjali na tem planetu, tudi mi še moramo čistiti, čistiti in čistiti, tako kot pravi Ho'oponopono, ko nehamo čistiti zase, pričenjamo čistiti še za druge. Tako da za letošnje leto, za zaključek letošnjega leta vam srčno želim, da ga preživite v miru, v sebi, da mogoče res naredite neko revizijo tega, kje ste bili, kam ste prišli, kaj se je dogajalo, ampak ne v mentaliteti žrtve ali žrtve nekih okoliščin, ki se dogajajo, kajti mi za svojim umom, svojo energijo, ko kreiramo vse, kar se dogaja tudi kolektivno. Tako da boste lahko potem v tej reviziji vstopili v svet, v katerem pa želimo živeti. Zato nam vsem skupaj želim, držimo vizijo visoko. Zaključimo leto zatem, da sidramo to vizijo, da jo nekak postavimo v svoje polje in da vstopimo v ta lepi, novi, boljši svet za zelo visoko vizijo tega, kako naj bi življenje na Zemlji izgledalo, kajti tukaj je paradiž, ampak vse celice v tem paradižu morajo delovati za skupno dobro. Samo, ne, čeprav je bilo to leto zame osebno leto velike žalosti, ker se je poslovila moja mama, prej je imela že bolezen tudi, ki se še ni nekako prečistila, ne, tudi mene proti koncu tega leta potegnilo v to kolektivno samo za trenutek me je potegnilo v to kolektivno in sem tudi sama potem zbolela za covidom, ampak sem šla skozi neko mini temno noč svoje duše oziroma iniciacijo v to, kako želim živeti, s kom želim živeti, še bolj iste nekak 3D matrike, ki pa bolj opolnomočena pa pogumna. Ne? Tako da to vam tudi polagam na srce, pogum je izjemno pomemben, če želimo ustvariti spremembe, ki si jih želimo. No, to so bile, v bistvu je bilo leto polno pač te žalosti, kot sem omenila, za mene osebno, ampak tudi ogromnih premikov naprej. V svojih programih, v tem, kako načinu dela, v vibraciji, ki jo vnašam tudi v skupnost in v svoje delo, ki se zmeraj bolj krepi, zmeraj močnejša je. In pa tudi izšel je moj baby, to je koledar, prvi koledar za delfini, na katerega sem zelo ponosna, tudi to je čakalo na uresničitev in še se neke stvari uresničujejo, ki so čakale celo 9 let na to. Tako da želim vam položiti na srce. Poleg tega, morda samo da še omenim, pa se polagajo temelji za to, kar pa je moja sanska vizija življenja. Prej ni bilo, zdaj pa ti temelji
postajajo zmeraj močnejši. Tako da to vam želim povedati, da stvari se bodo uresničile, ko boste vi v sinhroniciteti, v pretoku z tem, kar vam vesolje pravzaprav ponuja, ker zmeraj ponuja priložnosti. Mi smo pa tisti, ki te priložnosti sprejmemo in mi smo tisti, ki se odločamo o njih. Tako da želim vam srčne, tople in optimistične praznike in se vam srčno zahvaljujem za vso vašo energijo in za to, da ko kreirate to čudovito skupnost strastnih ustvarjalcev.